Žiro, a ste vi revolt naročili? Ja, sem glih račun domov. Pa če sem se hotel sam pritožiti, ampak ena na ena s kelnerjem, a veš tudi? Ja, seveda. Bomo tako uredili, gospod. Ja. Vi protestirate, ker so vam računali 3 piva, spil ste pa sam 2. Točno tako. Evo, če ste pripravljeni, kar dajva. A kar? E pa kaj zdaj to? Ja, no! Ja! Sramota! Kaj je odkole se dela s strankami? Točno tako, naročiš 2 pira, pa ti 3 računajo! Ja, kaj, zdaj nam bote računali še ostale pijače, ki jih nismo spil! Ja! Že 10 let hodim v ta kafič, pa me hoče odkole okrog pa ja, jaz! Dnar nazaj! Dnar nazaj! Dnar nazaj! Kaj ne rečem, rad kolesarim, rad protestiram, tako da sem združil interesa in se pridružil revoltu. Mislim, ful so fleksibilne ure, ful enih protestov vidiš. Včer smo protestirali proti novi hidroelektrarni, pol popoldan smo imeli pa kampanjo za nov gradbeni zakon. Zelo pestro pač. Mislim, sigurno, da je tako lažje, a ne? Če si sam pa se nekaj pritožuješ, tembe ne upošteva. Ne? Če nas je pa več, pa z nami ni heca. Ne? Lejte, so popustili pod pritiski, so mi lepo vrnili denar. E, gospod, bova na kartico ali gotovino. 6 evrov mava za tale protestek. Hvala. Ni pocen, sam pravica pa pravica. Rad se ven. Rad. Ja. Oh. Ej, vse res se prelečujem, danes imamo malo gužvo. V redu je, nekaj fajn. Ste dolgo čakala? Nekaj, 10 minut. Pač, malo sva se ogrela. Vsak sva sam dva je malo tako, a ne? No. Vsej tekste pa dubo, a ne? Ja, kar ste poslali v aplikacijo, gospa. Ja, se pravi, mi imamo radi race, ampak problem je v invazivnih vrstah, ker pomladi letijo čez naše kraje in izrivajo domače sorte. Točno to. Problem je pa tudi v tem, da na tej televiziji čist absolutno nič ne poročajo o tem. Čist nič. Nič. In to je treba spremeniti, ne? Ja. Seveda je treba to spremeniti. Kaj, a smo ljubitelji biotske raznolikosti ali nismo? Ja, smo. No kaj, verjamem v čistost in nedotakljivost naše race, mlakarice. Ja, verjamemo. Spet je tu pomladni čas. Spet je tu pomladni čas. Raca se ustal pr nas. Raca se ustal pr nas. Race so drgači s fine. Same une iz tujine. Revolucija! Race dol! Race dol! Race dol! Race dol! Ti, da mi že najboljši cajt za subscribat? Ja, po moje, da... Ne, še. Še malo počakam. Še. Ne, še. Zdaj! Ja, dajmo!